Nahajamo se v Teta Frida čokoladnem centru na Limbuškem nabrežju. Ponujamo vam edinstveno priložnost za najem vrhunskega poslovnega prostora za vaš masažni salon ali storitveno dejavnost. Lokacija v Teta Frida čokoladnem centru vam zagotavlja visoko prepoznavnost in stalen pretok obiskovalcev. Ta atraktivna lokacija vam omogoča odlične možnosti za rast in promocijo vašega poslovanja. Prostor, ki ga ponujamo, je prostoren, svetel in sodobno opremljen, kar omogoča prijeten in profesionalen ambient za vaše stranke. Možnost prilagoditve prostora vašim specifičnim potrebam. Poslovni prostor je popolnoma opremljen in omogoča takojšnji pričetek poslovanja. Ne zamudite te izjemne priložnosti ter si zagotovite najem svojega poslovnega prostora na eni izmed najbolj priljubljenih lokacij v Mariboru. Zagotovite si prostor, ki bo prispeval k uspehu vašega podjetja. Pokličite me še danes.